Danes ste prejeli zlato priznanje gospodarske zbornice Slovenije za inovativnost, pa tudi priznanje glas ljudstva za na inovacijo. Kakšni so občutki? Občutki so neverjetni, ker niti ene od teh dveh nagrad, odkrito povedano, nismo pričakovali. Vedeli smo, da je inovacija dobra, ampak ne, da je uvrščena med zlate. Tako da jaz sem zelo ponosna na naše inovatorje in se zahvaljujem vsem tistim, ki so glasovali za nas po Facebooku oziroma po spletni strani GZS. Kako v Viva Penu skrbite za inovacije oziroma inovativnost? Inovativnost je nekaj, kar je že po moje del vsak dana, to ni nekaj posebnega, ampak s čemer se srečuje takoj človek, ko nastopi z delom pri nas. Poskušamo uvesti čim več motivacijskih trenutkov ali pa procesov, tako je recimo NIP, to je nenehno izboljševanje procesov, kjer dobijo zaposleni za vsako idejo nagrado, dodatno se vrednoti, potem od prihranka je zopet nagrada. Naše inovatorje sem pa že pred tem, pred to nagrado, peljala tudi na izlet, kjer smo se šli pogledati skupaj šolski muzej, je razstava v pisalih in je bila ravno primerna za nas in pa potem na druženje, na kosilo in tako, da se malo, bom rekla, tudi v drugem okolju podružimo. Bomo se videli tudi prihodnje leto? Zagotovo, ker tudi v 2013 smo naredili kar nekaj inovacij, zdaj kjer od teh bomo pa prijavili, se pa še nismo odločili.